Še dobro, da imamo na testu spet Ibico, ker sem kar malo pozabil nasejati. Ja, kaj šele kupci, ki vas avtomobilisti non-stop bombardirajo z novimi avtomobili. In Ibica se kar malo vmes izgubi, čeprav je zdaj rahlo prenovljena in gre v osnovi za zelo prijeten avtomobil. Tudi zelo enostaven bi lahko rekel, pri njem nič posebej ne izstopa. No, pri takšnem srednje rangiranem modelu niti dnevne luči niso LED, kolesa so normalno velika, zadek pa je praktično nespremenjen. Ne bom rekel, da je avtomobil dolgočasen, vsekakor pa se mi ne zdi več špansko temperamenten. Enako deluje znotraj, precej pusto s temi velikimi praznimi površinami, čeprav so materiali dovolj dobri in kakovost izdelave je tudi ok. Tule pogreša še kakšno odlagališče, ker sta ta dva motorja malce odročna, ima pa Ibica pravo ročno zavoro, kar pomeni, da je športen avtomobil. No ja, ne ravno, čeprav se pelje povsem lepo. Predvsem zanesljivo. Na cesti vas ne bo v ničemer posebej presenečala. Lega ni posebej dinamična in volanski servo je premalo obtežen za res dober občutek, zato pa podvozje glede na majhno dolžino avtomobila zelo lepo blaži in v ovinku ne bo nobenega dvoma, če bo šlo. Kje pa? Včasih se zdi, da se pelje s takšno lahkoto, da bi ga še moja babica znala voziti. Zasluga gre tudi motorju. Samo takoj po vžigu je malce nemiren in neprepričljiv, ko se ogreje, pa deluje zelo lepo. Morda se 1,2 litra prostornine ne sliši veliko, ampak je moči čisto dovolj. Sicer 66 kW oziroma 90 konjev doseže že pri dizelsko nizkih 4400 vrtljajih, lahko pa se zavrti tudi višje. Če radi opazujete iglo pri 6000 vrtljajih, gre tudi to. Ampak spet nima smisla, če imate radi majhno porabo goriva. Zaenkrat na našem testu znaša 6 litrov na 100 prevoženih kilometrov, kar sploh ni slabo. Še najmanj pa je slaba cena. Za vse to, kar vidite, je treba odšteti 13 425 evrov. Dobro, lahko bi imel eno prestavo več pri menjalniku, čeprav dodatne niti nisem posebej pogrešal, in pa kakšen centimeter prostora več v notranjosti, ker so nekateri konkurenti že večji. Ampak prijetna in sproščena uporaba avtomobila tukaj veliko vtehta, zato vas opozarjam tudi na Ibico, če ste nanjo pozabili tako kot jaz.